Vložili smo zakon, ki prepoveduje objavo javnomnenjskih rezultatov oziroma tako imenovanih merjen, kako kakšna stranka stoji v slovenskem političnem prostoru. Omejili smo za čas pol leta pred volitvami, kajti javnomnenjske raziskave, tako imenovane, niso tiste, ki bi kazale javno mnenje, ampak so tiste, ki formirajo in uravnavajo javno mnenje. Skratka, glede na to, koliko plačaš, toliko lahko dobiš. In na ta način posegajo pravzaprav v predvolivno kampanjo z, bi rekel, ilegalnimi finančnimi viri. Če vzamč mi je en rekel, ki je samo rekli, da ne plača mesec dni pred volitvam 30 tisoč evrov, da bo dobil dobre rezultate, to kaže, da je tukaj v zadej velik kšeft. In ta svinski koruptivni kšeft je treba prepovedati. Mediji, levi mediji izgubljajo na teži, noben jih več resno ne jemlje. Zdaj je ta glavni hit so javnomnenjske raziskave. Pa tudi te se kažejo vedno bolj, da gre za goljufivo in manipulativno delovanje leve politične opcije. Kajti ta opcija ima veliko denarja in če imaš veliko denarja, imaš krasne rezultate. Noben ga ne zanima, kaj je res, in kdo dela in kdo se zavzema za Slovenijo, ampak tisti, ki ima denar, lahko to, bi rekel, regulira. Ampak v Slovenski nacionalni stranki upamo, da bomo vzbudili pri Slovencih tisto čut, da mi delamo za njih, za našo domovino, za nikogar drugega.